Živijo tukaj Metež Tehno Zvezdja in tale zadeva je še boljša, kot sem pričakoval. Njen zaslon je res sijajen, ampak pojdimo od začetka. Danes seveda govorimo o igralni konzoli Valve Steam Deck OLED. To je nadgrajen model te konzole, ki je sposobna poganjati igre za PC, kupljene prek trgovine Steam oziroma pač dodane v to trgovino kakorkoli. Na njej sicer teče neka različica Linuxa in potem čez prevajalnik poganja te igre. Steam Deck poznamo že od prej, ampak zdaj so mu dodali zaslon OLED, ki seveda obljublja bistveno bolj barvito, lepšo, bolj kontrastno, tudi bolj svetlo sliko. Poleg tega je zaslon tudi večji, 7,4 palce, meril diagonalno na mest 7 palcev, je razmerja 16:10, kar je tudi dosti ugodno, tako da že takole na prvi pogled zgleda kar nekaj večji, pač je manj roba okrog njega. Potem so pa menda tukaj še tudi druge izboljšave pri tej konzoli, recimo boljše hlajenje in povečali so količino diska pri tej konzoli. Prodaji je ostala še ena različica od teh prejšnjih z zaslonom LCD. Z 256 GB diska stane 420 evrov oziroma 419, če smo čisto natančni. Ampak odsvetujem nakup te različice, ker za 150 evrov več, torej 569 evrov dobiš tole novo z OLEDom in pa s 512 GB diska, kar je bistveno bolj uporabno in to je tudi ta različica, ki jo imam tukaj pred sabo. Pol je pa še ena za 679 evrov, ki ima pa 1 terabajt diska, pa mal drugačen zaslon s tistim premazom proti odbleskom, pa drugačno tole torbico, ki je zraven. Tista je v bistvu taka dvojna, da lahko vzameš manjši del ven. Tukaj je to ta ovitek, tole je z enega kosa in kar precej veliko, tudi sama konzola je velika, to se nič ni spremenilo, odprej je malenkost lažja, ampak je v bistvu tudi zadržati kar velika. No. Zraven je še polnilnik 45W, jasno USB-C. Zdaj, če pogledamo samo konzolo, ima velik tipk in vsega ostalega, na vsaki strani eno to palčko za premikanje v igrah, za obračanje pogleda, potem na desni klasične tipke X, Y, A, B, pa na levi tudi ta klasičen križec, na obeh stranih je še sledilna ploščica za pač pomikanje po sistemu in razne druge funkcije, recimo v igrah. Potem sta tukaj dve tipki, na eni strani je tipka Steam za pač hiter dostop v to glavno okolje. Steam, sicer konzola ima dve okolji, eno je to Steam, kjer so pač knjižnica iger in trgovina in pa drugo okolje je namizje, v bistvu Linux namizje. Na drugi strani je potem še tipka za priklic pač teh hitrih nastavitev, možnosti in tega, da lahko recimo nastavljaš parametre glede slike, zvoka in to daš si na vrhu prikaz tistih informacij, koliko je recimo slik na sekundo, pa koliko je obremenjen procesor, koliko se segreva in take zadeve. Pod tema tipkama sta zvočnika, čisto na vrhu sta pa še dve manjši tipki, taki kot jih tudi poznamo iz raznih krmilnikov za možnosti v igrah in to. In potem na vrhu, na vsaki strani po dva sprožilnika, potem izhod za slušalke, pa dve tipki za glasnost, na sredini reže za izhod toplega zraka, potem pa priključek USB-C in pa tipka za vklop. Na ta priključek USB-C se da tudi preklopiti kakšno tipkovnico, miško oziroma zvezdišče za več takih naprav. Reža za kartico microSD je že tudi spodaj v sami konzoli, na zadnji strani sta pa še na vsaki strani po dva sprožilnika. Tako da je res kar dobro založena tale konzola z vsemi temi tipkami. Takole, ko se jo prvič vklopi, je treba najprej počakati, da se tale cel sistem postavi. Potem druga zadeva je še nameščanje najnovejše posodobitve. Potem pa prijava v svoj račun za Steam in potem sledi nalaganje iger. Tukaj recimo tiste, ki jih imaš v knjižnici, ki jih pač so v
tvojem uporabniškem računu, bo konzola že sama razdelila na tiste, ki dobro tečejo na tej konzoli, medtem ko ostale, se pravi, lahko potem seveda pogledaš vse, ki so v knjižnici, ostale imajo oznako kot nekako opozorilo, se pravi i, kjer lahko potem vidiš, kaj naj bi bilo s to igro narobe, pri kakšnih je, ne vem, premajhno besedilo za tak zaslon ali pa mal neprilagojeno vnašanje besedila ali pa krmiljenje za to, kar konzola nudi, ampak še vedno se tudi te igre da poganjati. Zdaj samo prvi vtisi glede igr, zaslon res izgleda fantastično, res je lep, res barvit, tudi tako je, toliko je velik, da recimo, ko imaš konzolo takole dost blizu, se kar dobro potopiš noter v tole sliko. Pozna se, da je sicer ločljivost samo 1280x800 oziroma v določenih igrah samo 720p, tako da ni toliko hudo jasna slika mogoče v kakšnih igrah, pač določene igre so narejene za velike zaslone in potem je vse skupaj mal stlačeno, mal mejh. Ampak drugač pa res, zaslon je res lep, res fin in to čist spremeni izkušnjo v primerjavi s prejšnjim Steam Deckom. Sploh recimo v kakšnih takih igrah, ki dobro izkoriščajo to lastnost OLED-a, da je lahko čist črn ali pa zelo svetu, je res dober učink. Te razlike med svetlim in temnim, pa tudi v ostalih igrah so tako, kakšne barve so res take, toliko živahne, toliko stopijo ven, da je res prav užitek igrati. Takole na hiter bi rekel, da se večina igr tudi kar dobro obnaša glede slik na sekundo, pri skoraj vseh se da igrati z vsaj 60-imi, pri nekaterih tudi brez problema z 90-imi, ker ta zaslon podpira 90-herčno osveževanje. Jasno je, da se pri bolj zahtevnih igrah konzola malce greje, pa da se pač sliši ta piš ventilatorja in da tudi baterija ne ponuja grozno dolga časa igranja, bi pa rekel, da skoraj pri vsaki bi lahko nekak tam do 2 ure igral, pri kakšnih manj zahtevnih pa tudi več, ampak kaj več o tem bom lahko povedal, ko bom to stvar mal del testiral. Zaenkrat so tole bolj prvi vtisi. Kot sem rekel, zadeva je kar velika, tako da pri določenih igrah, recimo sploh pri kakšnih, ne vem, dirkaških, recimo F1, je mal neudobna, tam na desni strani predvsem, ampak se, glede na to, da je zaslon tako dober, pa da je toliko užitek igrati, se to tudi da preživeti. Tako da toliko za enkrat o tej konzoli, res bi rekel, da se splača kupiti izvedbo OLED, zdaj ali 512 ali 1 terabajt je pač vprašanje, tudi odvisno koliko imaš igr in vsega. Da se sicer disk nadgraditi, ampak palčka za disk ni tista klasična, kot jo poznamo v recimo prenosnikih ali pa v PlayStationu, ampak manjša velikosti 2230, sicer je enako M2, ampak pač veliko krajša in teh diskov je dost malo, pa precej dražji so, tako da 1 terabajt stane kar precej čez 100 evrov in z tega vidika je mogoče boljš že na začetku vzeti kar en terabajt. Jasno, če pa hočeš pač malo znižati stroške, pa računaš, da boš 512 gigabajti prišel normalno skozi, pa je tudi tole dobra odločitev. Da se da tudi kartico noter, ali pa na tisto kartico recimo dati, ne vem, mogoče okolje Windows, kaj taga bom mogoče še poskusil, ali pa poskusil dobiti gor še, ne vem, trgovino Epic Store, ker imam tudi kar precej igr, da vidim, kako še to funkcionira, ampak s tem se zaenkrat, če nisem ukvarjal, to ostane za prihodnje testiranje. Tako da to je to, hvala za vse všečke, povejte še vi kaj v komentarjih, naročite se na naš kanal, če se še niste, pa se gledamo.